Se lepo pozdravljam na četrto postno nedeljo. Danes smo poslušali in bomo še poslušali dolg odlomek iz Janezovega evangelija, ki je zelo bogat odlomek. V Jeruzalemu obhajajo šotorski praznik, ki je praznik luči. In Jezus sam pove o sebi, jaz sem luč sveta. Bil je pa v Jeruzalemu človek, ki je bil slep od rojstva. Kaj to pomeni? Da vse to, kar je videl, je lahko videl samo preko čutov, preko dotikanja, preko posluha. Ni pa videl oblik tega sveta in barv tega stvarstva. Ko so ga učenci videli, so se spraševali, kdo je grešil. A je on grešil ali so starši grešili? Farizeji pa so iskali grešnika v Jezusu, ki je naredil čudež temu sleporojenemu na dan sobote. Zdi se, da vsi iščejo grešnika v današnjem evangeliju. Jezus pa gleda vse to iz drugega zornega kota in gleda človeka ne kot grešnika, ampak kot nekoga, preko katerega se lahko zgodi čudež in se pretaka Božja milost. Kako pa mi gledamo na ljudi okoli sebe? Jezus pljune na tla, naredi blato, mu pomaže oči in ko se sleporojeni umije, spregleda. Na koncu evangelija nam Jezus postavi eno zelo konkretno vprašanje. Kdo je bolj slep? Tisti, ki prizna, da vsega ne vidi, ali tisti, ki trdi in vztraja v tem, da vidi vse?